Ok, tohle je jen zločuden, tako počutam se nelagodno, bi lahko rekel. Ok, danes bom odgovarjala na vprašanja iz Instagrama, tako da, če me ne followate, zakaj da fakt ne? Ok, sama se grem na živce, zdaj, ko v slovenščini govorim, ne vem zakaj, ampak se tako počutam. Na živce se grem, ok, gremo. Kjer drug jezik še govoriš poleg slovenščine in angleščine? Nobenga, to je to. Razumem srbo-hrvaščino, ne vse, ampak včasih sem znala govoriti, zdaj ne znam več, ker ne uporabljam nikoli. Tako da ja, znam angleščk pa slovensk in to je to. Sem se učila in nemšk in špansk, vse živo. Nič nisem odnesla, kdo bi si mislil. Ti je všeč, da živiš v Sloveniji? Kaj si misliš o Sloveniji? Ja. Kaj da fuck ima to? Ja. Kako je to fakt? Da. Meni osebno je Slovenija zelo všeč in ne vem, zakaj da fakt se vsi pritožujejo nad Slovenijo. Pač ja, vse so slabe stvari, da ne bo pomote. Ampak, pač zato, ker nimamo fucking Starbucksa, še ne pomeni, da je grozen tukaj. Slovenija je zakon. Všeč mi je, ker je to fucking narave, zarubljena sem v Ljubljano, fucking morje imamo, gore imamo, vse imamo, pač pa tako mečkano je, pa luškano. Ne vem, meni je ful všeč, tako da, ja. Kaj je tvoja najljubša slovenska beseda? Včasih sem si pisala čudne slovenske besede na telefon, recimo ponev, pač kaj the fuck. Na najljubšo pa nikoli nisem pomislila, koncept mi je všeč. Ne vem zakaj. Najljepša pesem trenutno Love You. Love You Too. Nothing is real but love. Če bi imela opcijo, da bi se lahko rodila v drugi državi, a bi to naredila? Ne. Dobesedno nimam slabe stvari zapovedati o odraščanju v Sloveniji, se mi zdi, da je zelo fajn. Tako da, ne, meni je čisto fajn, pa zaston šole so, zaston zdravstvo, tako da se mi zdi zelo fajn prostor za vzgajanje otrok, tako da, ja. Ok, randomly scrollaj, ne znam prevesti to, po svoji galeriji slik, pa ber čisto eno random in povej, zgodbo za to sliko. Tlele smo. Zdaj bom pa stran gledala. Pa skrolala gor. Piu, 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 piu. Ok. Sploh nisem skrolala. Ker debil. Ok. Ja, fuck. Na tej sliki smo pristali. Tukaj sem bila z mojo najboljšo prijateljico Evo v Amsterdamu. In ker sem bila v Amsterdamu, na tej sliki nisem lih trezna. In sva šla kupit čokolado, ki je bila toliko fucking draga. Pač, zakaj je bilo to treba, ne vem. Tako 10 evrov je bila ena taka čokoladca. In pač nisem vedela tukaj, da me Eva slika. In sem bila toliko fucking navdušena in vesela nad life-om. Tako da ja, gremo še kakšno, to je zabaven. Ok, this is the dog that I really, really want. Like, I'm in love with this dog, I show this dog to freak. Po angliško sem začela bolj sreč govoriti. Kaj nam je? Ta pes, več jaz bom to imela. Hočem! Ok, še eno bom, ker mi je tole ful fajn. Ja, ne vem, sploh kaj ne komentiram. Kjer je tvoj najljubši horoskop? Oven, definitivno. Zakaj? Ker sem jaz oven. Sploh nimam problema z jebotom. Jeckam se. Zakaj? Ker so fucking zakon. Oni imajo toliko cool energijo in ful so zabavni, pa polni življenja, pa niso dolgočasni, pač z ovnom mi ni nikoli fucking dolgčas. Tako da ja.
Vaše zadnje vprašanje. Si kdaj igrala kak inštrument, če ja, kjer ga, če ne, kakve hobije si imela kot otrok? Nikoli nisem igrala inštrumenta, ker ful nisem marala glasbene šole. Ne, da sem kdaj hodila v glasbeno šolo, ampak vsi so se ful pritožvali na glasbeno šolo. Tako da, nikoli nisem inštrumenta igrala. Drugače sem bila pa zelo športno dete, tako da sem ful plesala cel life. Pa gimnastiko sem trenirala, pa pouhane enih drugih stvari, navijačice. ampak ja, ples je bil moj life. Estercami smo se skozi teple, to je bil dost hobi. Ja, fakt, jaz sem sploh imela hobije. Kaj sem jaz sploh delala z lifeom, preden sem YouTube začela? Ok, to je to za današnji video. Ja, ok, zdaj bom pa šla. Ok, res ne vem, kako the fuck končati ta video v slovenščini, tako da bom sam rekla adio.